Lepo pozdravljeni. Zdaj, najprej hvala za dobilo, da bo srečan. Jaz potem upam, da bomo lahko kakšne zanimive izkušnje slišali tudi iz sveta, ne, da bomo morda res imeli v dialogu o tem, kako speljati neke procese. Zdaj, mislim uvodoma rekel, da morda samo to, ni škoda vedno znova ponavljati. Ne, zakaj se vlada postavlja takšne cilje, kot si jih je. Marsikdo je bil presenečen nad tako hitrost, s katero želimo zmanjševati javno finančni primanjkljaj, kot hitrost, s katero želimo te ukrepe za to sprejeti. In tudi za katero izbiramo vsebine teh ukrepov. Zdaj, glede hitrosti. Jaz sem rekel to, da pač enostavno je Slovenija neke obljube že dala kot država. Bistvo teh obljub je, da bo prihodnje leto javno finančni primanjkljaj v Sloveniji pod 3% bruto domačega proizvoda. Ko rečem pod 3%, to pomeni na varni strani pod 3%, to se pravi toliko pod 3%, da ne bo vsak nekaj dogodek na svet vrnil čez to mejo. In ko se pogovarjamo se, da s predstavnikom recimo komisije, kaj to pomeni, njihova varna številka, recimo 2,5, naše mogoče kakšno desetinko več, ampak to so nebistvene razlike. Lani smo končali po 206,5-6,4% primanjkljaja, se pravi moramo priti 6,4 na približno 2,5 v prihodnje leto. Se pravi za 4% bruto domačega proizvoda zmanjšati primanjkljaj. Tega čisto praktično po mojem ni mogoče narediti, če ne začnemo takoj, pa zelo zaresa početi. Druga stvar, ki je še pomembna, je, da razumete te številke, je, da smo se postavili cilje v letos proračun, je ta 3% primanjkljaj. Podatki za pretekle leta kaže, da je bil primanjkljaj celotnih javnih financ po metodologiji, ki se uporabljajo v Evropski uniji, vedno malo večji od proračunskega. Zato že letos s proračunom ciljamo 3%, ostale stvari bomo pa videli, da se pravi celotno bomo pa naslednje leto pritisnili pod to temo. Zakaj, se pravi, to je ta naglica glede ciljev. Zdaj, še vedno bi lahko nekdo razmišljal, ok, pa dajmo glavno prilagoditi narediti drugo leto. Zakaj moramo zdaj le, danes smo ta predlog na vladi sprejeli, zakaj moramo še zdaj v državni zbor z zakonom, ki spreminja 60 drugih zakonov in daje osnovo za to, da se javni izdatki znižajo. Zaradi tega, ker bo ta mesec padla ocena na evropski ravni, ali je Slovenija resna pred tem, kar počne. Se pravi, ne bodo čakali do naslednjega leta ali pa do celo končnih podatkov za naslednje leto, zato da bi videli, ali je Slovenija izpolnila obljube, ki jih je dala glede leta 2014. Ampak bodo ocenili tekom tega meseca in potem to 11. maja, mislim, da tudi javno povedali, ali ocenjujejo, da jih bomo, ali počnemo stvari, s katerimi smo jih dovoljšnji veri pripričali, da obstaja realna možnost, ali pa da je Sloveniji vredno zaupati, da bo svoje obljube spoštovala. Ta ocena bo temeljila na dveh stvarih, predvsem. Ali je vlada predlagala prave stvari, in ali obstaja verjetnost, da bodo te prave stvari tudi sprejete v državnem zboru in tudi zdržale morebitne preizkusne referendume. Prave stvari predlagati, to smo naredili nekako enostavno, tudi nam ne. Zlasti potem, ko smo potem kaj vse potrebno predlagati, da bi te cilje dosegli. Druga stvar je vprašanje nekega dogovora oziroma vprašanje, ali lahko na referendumu s takšnimi ukrepi zdržimo ali ne. Morebitne referendum. Zdaj, kar se tiče morebitnega dogovora, delamo vse, kar lahko. Zato vsak dan praktično se pogovarjamo
sindikati javnega sektorja. Mi smo tisti, ki v teh pogajanjih dajemo predloge in ki smo že šli ne eno, ampak dva koraka stran od tistega, kar smo na začetku predlagali. Sindikati so pa tisti, ki so zdaj pravzaprav še začeli resno razmišljati, da bi morda tudi oni naredili kakšen konkreten korak v našo smer. Podobno delamo ljudje so postali ukrepo na ekonomskem socialnem svetu. Smo jih predstavili, pogledali pripombe, iščemo način, da morda pride do nekega dogovora. Pripravljeni smo zaradi tega dogovora tudi še nekaj stvari ukrepe popraviti. Ne kar tako, ampak če bi se to mogoče nek dogovor. Ker tisti, ki Slovenijo spremljajo, tudi vedo, koliko so takšni dogovori pri nas pomembni, pa kaj vse se lahko zgodi, če jih ni. Če te dogovore ne bojo mogoče, potem bo pač vlada računala na večino, ki je imel državnem zboru in na to, da morda vseeno lahko ljudi prepričamo v to, da so te ukrepi, kakorkoli so že neprijetni, pa vendar ne nujni. To je prva stvar, glede nujnosti, pa glede tega, ali smo se pripravljeni pogovarjali, da se nismo. Druga stvar, ki je še pomembna, se mi zdi uvodoma, da jo razložim, je pa vprašanje, a so te ukrepe res tako grozni, kot se sliši, da so. Zdaj po našem mnenju niso. Mi smo do teh ukrepov prišli tako, da smo naredili več krogov z ministrstvi. Ministri so na teh sestankih skupaj z nami iskali možnosti, kje so prihranki. Ogromno stvari je, o katerih se zelo malo govori. Recimo to, da smo z nekaj pametnimi odločitvami glede preselitve ministrstv, pač bomo znižali stroške za najemnine, recimo z enim sklepom vlade za 6 milijonov, potem, ko bo to realizirati, kar je. Cela vrsta je takih stvari, ki smo sprejemali. Cela vrsta je prilagoditev, ki bojo ministri naredili v svojih proračunih. To, da smo prejšnji teden vladi sprejeli rebalans, ki dejansko ta cilj 3-odstotnega primanjkljaja dosega, je zelo pomembno zaradi tega, ker zdaj imajo ministri okvir, za katerega verjamejo, in to okvir, ki ga bodo letos morali spoštovati. Kar pomeni, da ne od prejšnjega tedna, odkar smo te pogovore začeli, vsi ministri vsak dan, kar se preden podpiša kakšno polje odločitev, dvakrat premislijo. Prejem podpiša nalog za službeno pot, za nabavo pešstva materijala, za pogodbo v informacijskih storitvah, ker se vedno znova vpraša, ok, če lahko tle nekaj prihranimo, pa morda nekaj ostalo za tiste stvari, v katere se mi pa zdi smiselno vlagati. Nihče, razen mogoče mene, ni postal minister za to, da to šparam. Vsi pa vedo, da je to nujno in vedo, da je to edin način, da je sploh ostane kje denarja za tiste stvari, ki so pa programske, ki bi jih radi v svojem mandatu naredili in razvili. In to je neka močna sila, katere rezultate se bojo videli tekom leta, pa drugo leto. Mi smo cenili te prihranke, da je možno v materialnih stroških kje za 20-30% razvoli. Kljub vsemu temu to še ni bilo dovolj, da bi dosegli ta cilj glede primanjkljaja. Zato smo morali pogledati tudi zakone, ki urejajo delovanje javnega sektora, ki urejajo politike na področju socialne trga dela. Po mojem mnenju smo skozi to, kar smo predlagali, vendarle predlagali nek sklop ukrepov, ki je uravnotežen in ki je socialno toliko vzdržen kot se dela. V razmerah, v katerih. Tako smo gledali recimo ukrepe na področju trga dela in na področju družinske politike, smo vse čas imeli pred očmi to, da dajmo te ukrepe, kjer se ne da zasnovati tako, da bodo najmanj prizadeli najmanj težji. Zapravi, tako smo rekli, da je potrebno recimo nekaj narediti pri otroških dodatkih, ker je ogromno denarja, zato smo rekli, ok, morda pa zadošča čez zgornji dva razreda, ne, šesti in sedmi se mi zdi, pač tega otroška dodatka ne dobita. To so deki, ki imajo
v nekih normalnih razmerah, bi rekel, tudi ne tako zelo visoke dohodke, ampak primerjavi z ostalimi pa morda vendarle. Najlažje prenesem tudi, da se dobijo nekaj kakšne zneske, pa ta prihranek vseeno velik. Podobno smo razmišljali še na MRS-u, katerem drugem področju, kjer smo predlagali, da se nekateri prejemki socialne blagajne zvišajo. In ko smo šli gledati plače v javnem sektorju, smo tudi razmišljali tak način, če že moramo predlagati neko znižanje, da bomo predlagati še kaj pozitivno. Smo predlagati znižanje vseh plač za 10%, ampak hkrati en korak odprave nesorazmerij. To, kar zdaj predlagamo, tretji korak odprave nesorazmerij zdaj julija in potem zadnji korak prvega januarja prihodnje leto. Se pravi, da sicer gremo na vzdolj, ker drugače ni mogoče prilagoditi javnega sektorja. Mislimo, da je to do neke mere tudi upravičeno. Ampak hkrati te ukrepe delamo tako, da nekaj tudi dajemo. Kar je bilo doslej zadrževano zaradi krize in tako naprej. Ko recimo smo gledali dve svoje javne sektorje, smo predlagali lestvico, kjer pač tisti z najnižjimi plačami bi še vedno dobili polni regres, potem pa gleda to na višino plače, pač toliko. Tudi glede samega znižanja plač smo sindikatom predlagali, da bi bilo znižanje plač, višjih plač večje kot pri nižjih plačah, ako ne boste verjeli, niso prišli za to. Tako da, po našem mnenju se podprava neko ravnotežen sklop ukrepov, ki posega dejansko praktično na vsa področja, ki je država, ki je počne. Ni bilo praktično nobenih tabujev pri tem. Gre za paket ukrepov, ki smo ga sposobni zagovarjati, smo ga pripravljeni zagovarjati, braniti. Mislimo, da je v osnovi pošten in hkrati nujen. Če se bo možno dogovoriti za kakšno kot drugačno kombinacijo, ki približno iste fiskalne cilje nam omogočajo doseči v tem času, ki ga razpolago, potem ne samo, da smo odprti za pogovore, ampak tudi se dogovarjamo.